Dobro jutro. Dobro jutro. Ja, obiskali ste številne šole in nekako lahko rečemo, da imate dober stik z mladimi. Pa mi povejte, je bilo kaj muzanja, kaj sramu med tem, ko ste jih nagovarjali, govorili ste vendarle o intimni stvari. Ne? Kako so v bistvu sprejeli to vašo predstavitev? A boš ti? tako je, no. Na začetku mogoče je bilo več skrbi pri fantih zaznat, ampak se mi zdi, vsaka šola je nekaj posebnega in je pač drugačna. In vsaki otroci se odzivajo drugače, tako da, če predavam jaz, potem so mogoče zadržki pri fantih, če pa predava kolega, so pa mogoče punce tiste, ki malenkost bolj občutimo tisto sram ali pa pač... da ni lahko nelagodje. Ja, kako nelagodje. Predavate skupaj? Skupaj nikoli ne stojimo na odru. Se pa porazdelimo tako, da en predava potem, ne vem, teoretičen del, en pa potem praktičen del, tako da v bistvu polovimo vse. Tudi tiste, ki mogoče na teoriji ne pridajo do izraza, potem se sprostijo v vsakem primeru pri praksi. Praktični del. Opa. Kaj pa kako to zgleda? Ja, rekel, ja. Vajo povabimo. Ja, seveda. Ok, praktični del v bistvu, ja, se sliši zanimivo. Zanimivo, gledajte, da govorimo o intimnih stvarih, fokusiramo se predvsem na naravne materijale oziroma razliko med naravnimi in sintetičnimi materijali, kjer tudi izvajamo v bistvu poskuse. Torej od prehajanja zraka, upijanja in pač različnih stvari, kjer dokazujemo prednost naravnih materijalov v primerjavi z sintetičnimi. Kaj pa ste ugotovili na terenu? Kakšno je pravzaprav znanje mladine? Kar se tiče intimne nege, ga je dovolj, bi ga moralo biti več. Čigava naloga pravzaprav je, da otroka nauči? Ja, v prvih šolah, ko smo to začeli, sem jaz takoj rekla, mislim, da je to potrebno predstaviti tudi staršem, ker geografsko sicer se šole med seboj zelo razlikujejo. Tudi, tako da, odvisno, v katerem delu Slovenije smo. Ja, prav ne morete verjeti, ampak tako je. Ampak sigurno je to v prvi vrsti naloga staršev. Kje je znanja več in kje je manj? Bom rekla, Štajerska, center, Primorje tudi zelo, potem pa gremo Gorenska in pa recimo morda Dolenska je manj znanja, bom temu tako rekla. Tudi sprejemanje samega znanja je drugače, ko predavamo. Točno tako. So sicer v nekaterih temah bolj odprti, kot Štajerci recimo, ali pa recimo zdaj center Slovenija, srednja Slovenija. So pa bolj zadržani do nekaterih drugih tem, kot je istospolno partnerstvo in tako naprej. Tudi o tem govorite? Tudi o tem govorimo. Ampak mogoče, če se za trenutek zadržimo pri vložkih, pri tamponih in drugih higijenskih pripomočkih, kar v bistvu pač ne je nekako tema za ženske. Kako v bistvu pa fantje pristopijo do tega? Jih zanima? Načeloma jih zanima, včasih celo bolj kot punce, ker jim je to stvar, ki jim je neznana. Nova, ja. In jim je nova. Pristopamo pa na tak način, da skozi celotno in teoretično in praktično predavanje vključujemo in fante in punce. Torej prepletamo tematiko menstruacije in pomembnost, naprimer menstruacije in pri moških in pri ženskah, oziroma pri fantih in pri puncah. V bistvu tudi prepletamo samo intimno nego, odraščanje in vse stvari. Prepletamo, kako se dogaja to naprimer pri fantih in kako se dogaja pri puncah. Tako da jih v bistvu konstantno vključujemo v sam pogovor in predavanje. Prej ste omenili, da bi bilo treba, kot opažate na terenu, pogosto izobraziti tudi starše, kako naj se pogovarjajo z mladostniki, kako jih pripraviti. Kaj svetujete? Ker vem, da so pač med našimi gledalci tudi mame in pa tudi očeti. Kako se doma pogovoriti z otrokom o teh stvarih? Najboljše čisto odkrito in iskreno. Največkrat dobimo vprašanje, ne vem, od učiteljev ali pa ne vem, od prijateljev, ko se pogovarjamo, kdaj je tisti pravi čas. Ne moreš povedati, kdaj je pravi čas, vsak otrok drugače dozoreva. Je pa mogoče pomembno ne zamuditi tisti priložnost, ko otrok naredi mogoče en prvi korak. Takrat je prav, da se usedete, ali pa recimo veliko krat to otroci pokažejo za kakšno vsebino na socialnih omrežjih. In potem ne zamuditi tega trenutka, takrat je prav, da se pogovorimo, da nas ni sram in da ga posedemo in se v bistvu čisto odkrito z njim pogovorimo. V bistvu osnove so že težava, torej samo umivanje. Recimo, če pogledam iz
čisto svojega primera. Ja. Sem tudi mama dveh otrok. Recimo vsi starši, ne vem, do tretjega, četrtega, petega leta sledimo otrokom, ga umivamo, smo z njim pri tuširanju in tako naprej. In potem nekje to ni izgubimo, ker mislimo, da to znajo ali da se bo to v šoli naučili. Tudi moji prijatelji in prijateljice so rekli, pa saj to znajo. Pa sem jih vprašala, ja, kako pa bi znali? Ja, ne vem. To je to. Ne? V bistvu, kar mislimo, da znajo. Izpremljamo na začetku in potem pozabimo. Tako da res apeliram na vse starše. No. To je res zelo pomembna tema. Katere so potem tiste najpogostejše napake, ki jih recimo najstnik naredi pri intimni negi? Da se sploh ne tuširajo vsak dan, ker pač jim to ni normalno. Raje deodorant uporabijo. Ne? In prikrivajo. Ja, prikrivajo v bistvu zelo. To tudi zaznamo, ko pridemo, stopimo v razred, se veliko krat zazna. Tako da tu smo padli že na čisti osnovni higieni. Tudi pravilno umivanje intimnega telesa in nasploh telesa, tudi tukaj imajo velike težave, recimo sploh pri fantih je zelo delikatno, saj veste, imajo smegmo, ki veliko krat povzroča vnetja, pa fantje tega sploh ne vedo, recimo. Tako v bistvu, no, potem pa in punce v bistvu se niso mogoče nikoli spopadale povedono, da se starši nikoli niso govorili, kako pravilno vložek namestiti, da je pomembna higiena, da se mogoče večkrat umije v tistem času, kaj lahko zraven prinese, kako bodo vedle, da jo dobijo. V bistvu čisto tista osnovna vprašanja, ki jih me ženske zdaj že vemo. Ne. Mnoge punce, ne, če se osredotočimo na njih doma, nimajo take podpore, kot bi jo mogli imeti, ne, vsaj kar se tega učenja tiče. Če pride do tega, da si mora punca sama izbrati prve pripomočke in tako naprej, na podlagi česa ne izbere, vendar le v nekaj trgovini je tega 10 metrov. Ne, že jaz rabim fotografijo, ko grem za ženo kaj iskati, to mi prines. Ne. Ja, pa tudi oglaševalce ne, so zelo domiselni. In to, na kaj ne bo pozorni? Na čustva vplivati, ne? Res je. No, kaj bom. Bo moški povedal. Ja, no, moški povedal, najlažje je res, tudi jaz, če se predstavljam v tistem labirintu različnih vložkov na policah, se je težko znajti. Obenem pa različni proizvajalci prikazujejo svoje izdelke kot naravne, čeprav po sami deklaraciji in sami sestavi je mogoče notor samo par procentov naravnih materialov. In načeloma bi bilo prav, da že v bistvu starši poiščejo tiste izdelke, ki na embalaži odkrito kažejo samo sestavo izdelkov, ker potem je to v bistvu dokaz, da se nič ne prikriva. In pač te izdelke se tudi lahko najde na policah. Ja, po glavnem naravni materiali so tisti, ki naj bodo, zaradi tega, ker v bistvu en čist klasičen primer, ki ga vsi dobro poznamo. Kopalke. Fantje, moški, pod sintetične kopalke nameščajo, zdaj vidimo trend, spodnje perilo. A ja? Ja. Zakaj? Zato, ker jih ta mrežca, ki je na kopalkah, obriba. Ne? In v bistvu jim ni najbolj prijetno in potem so sami sebe zaščitili tako. Zelo dobra iznajdba. Ja. Jaz vsakega fanta zelo pohvalim. Ampak ja, to je to. Sintetični materiali v stiku z kožo, toploto in pa vlago so lahko zelo grobi. In lahko res v bistvu poškoduje kožo in sluznico. In to je tisto zavedanje, ki ga pač želimo dobiti z tem predavanjem, ne samo za punce, ampak zelo pomembno tudi za fantje. Ker tudi fantje imajo veliko krat težave, pa ne vedo, kako postopati. Recimo zdaj, če nas kdo posluša doma in ima mogoče kakšne težave, ali pa se je prepoznal v tem, da mogoče potrebuje več informacij, se lahko oglasi pri vas, recimo vam lahko pošlje mail, vas pokliče. Seveda. Lahko, drugače pa tudi za zdravje žensk, www.zazdravježenski.si, spletna stran z zelo veliko informacijami. V ta namen smo tudi naredili brošuro Intima, ki jo tukaj tudi vidimo. Brošuro smo naredili zelo interaktivno, vsebuje QR kode, tako da otroci, recimo mladostniki, samo poskenirajo in jih vrže torej na stran, kjer dobijo zelo veliko informacij. Seveda zaželjeno, da tudi kakšna mamica ali pa očka pogleda to stran. Ker jim bo lažje mogoče tudi govoriti z otroci, če tega še niso storili. Ne? Jaz sem ta del že zamudila, kolega ima pa glih novorojenko, tako da ga še čaka ta pogovor. Torej bi se kar dobro, ne? Ja. Pripravljate na ta trenutek. Vse. Ja. Ampak čigava naloga je to za konec? Naloga mame, naloga očeta? Od obeh. Od obeh. Ja. Tako.
najboljše. Se zdi, da kar nekako prelagamo, ne? Aha, sej, ker oba po mojem, vsak v svojem segmentu, bom rekla, no, mogoče. Ne vem, moja hčera je veliko krat lažje zaupala očetu kot meni. Aha, ja, no. Ampak tako, kot ste rekli, ne, da ne zamudimo tistega pravega trenutka, to je zelo pomembno. Hvala lepa za vsa pojasnila in pa uspešno delo. Hvala, srečno.